so oni skoro 210 cm predvsem opazili medalje. Povrhnji so pogodbe s Ljubljančani, ki je zanimali pokazala Krka in dogovorili so se za sodelovanje. Prej sem bil v Ljubljani, tako da sem zamoljal je v državu i generalno Sloveniju, tako da neće biti nikakvih problema. Poznajemo se svi jako dobro, tako da moj sam da se što prepričam ekipi. Najbolj prejšnje sezone je izpustil za Rekuško, agent je kratek i jasen. A to je za mene sad sve. Pregovaram što bi Krk je posebno drugačiji u logiku dvije pice biti u Olimpiji. To Krk je morao preuzeti veće odgovornosti,